Dom starejših Rakičan, ki deluje od leta 1951, je najstarejši in največji javni zavod v Pomurju. Danes skrbi za 360 uporabnikov institucionalnega varstva ter 175 uporabnikov storitve pomoč družini na domu v 8 občinah. Potem, ko so šele nedolgo nazaj namenu predali celovito prenovljeno stavbo matične enote v Rakičanu, sedaj načrtujejo, da bo v roku dobrih 2 let otvoritvena slovesnost tudi v Dobravniku, v na novo zgrajenem domu starejših. Zelo me veseli, da sem danes tu, da smo prišli do točke, ko smo podpisali pogodbo za novi dom v Dobravniku, ki bo prinesel 44 novih postelj za starejše, za tisti, ki to potrebujejo. Dom bo zgrajen v letu 26, tako da zelo kmalo, v roku 2 let. Upam, da bom takrat tudi sam tam, ko bomo lahko sprejeli prve stanovalke in stanovalce. Dom je manjši, je pomemben, tudi iz stališča tega, ker naslavlja problematiko starejših na modern način, na pravi način, torej manjše enote, bližje skupnosti, v kateri so tudi vaš čas živeli, tako da verjamem, da bo prinesel pozitivno spremembo za celotno regijo. Dom starejših Rakičan bo tako poleg 2 obstoječih zunanjih enot, doma Elizabeta v občini Rogašavci in centra za starejše Murska Sobota, prejel še 3. Mi smo si zadali nek srednjeročni in dolgoročni cilj, da bomo ta dom naredili tak, da ga bomo približali našim uporabnikom. Se pravi, mi izvajamo procese deinstitucionalizacije, tako zunanje kot notranje, notranje za načine dela, zunanje pa s tem, da oblikujemo in zgradimo manjše enote v regiji in s tem približamo naše storitve tudi seveda domačinom, ki živijo v teh občinah. To, kar bo nastalo v Dobravniku, ni samo institucionalno varstvo. V okviru enote bo tudi enota za demenco, potem bo tudi enota, kjer se bo izvajala pomoč na domu in pa seveda dnevno varstvo. Vse to so danes storitve, ki so bolj prijazne do uporabnikov in se že veselimo tega projekta. Celotna vrednost investicije glede na izdelano investicijsko dokumentacijo znaša dobrih 5,4 milijona evrov in bo sofinancirana iz evropskih sredstev načrta za okrevanje in odpornost. Kljub temu, da bo dom predstavljal povečanje kapacitete iz 360 na 404 postelje, pa po besedah direktorja potrebe po dodatnem kadru zaenkrat naj ne bi bilo. Na srečo imamo še dovolj kadra. Bomo videli, čez 2 leti bo enota končana, ali se bo kdo prijavil tam iz tistega področja, ali bomo tudi nekaj naših zaposlenih, ki delujejo sedaj v matični enoti, preselili tja. Vedno gledamo tako, da so zaposleni čim bližje svojemu delovnemu mestu in da pač nimajo prevelikih skrbi potem z potjo na delovno mesto. Ob krovni ustanovi Dom starejših Rakičan je v postopku aktivno sodelovala tudi občina Dobravnik, ki si je za izgradnjo doma starejših, kot je izpostavil župan, prizadevala že pred 25 leti. Občina Dobravnik po 25 letih gre drugo pot razvoja. Prvo je infrastrukturno bilo in tu smo uspeli narediti tiste prve standarde za vsakega občana. Sedaj pa je seveda treba poskrbeti za občane v drugem smislu, torej, če smo prej rekli, šola, izobraževanje, je tukaj seveda na prvem mestu najprej stanovanja za mlade družine, ki se že pripravlja, je pa sigurno podpis današnje pogodbe velik zalogaj za tako majhno občino, 5,5 milijona, ne, ko pride v Dobravnik, je zelo pomembno. Tako z vidika seveda gradnje, kot z vidika potem tudi zagotovitve socialne varnosti, torej za naše najstarejše. Za izvedbo investicije je občina zagotovila in na Republiko Slovenijo neodplačno prenesla zemljišča potrebna za gradnjo ter pridobila DGD projektno dokumentacijo in gradbeno dovoljenje za gradnjo 2 objektov v okviru investicije. Torej smo zagotovili, se pravi, parcelo, smo potem tudi sedaj pripravi čiščenje te parcele, ker je to lokacija bila na bivšem vrtcu, ki smo ga preselili k naši dvojezični osnovni šoli. Zraven še je ena parcela, tako da bo res v samem centru Dobravnika nekaj tistih razvojnih zgodb, ki še jih želimo,
Torej, pripravi je tudi projekt celotne rešitve centra Dobrovnika kot samega mestne občine, če lahko rečem, narekovajo seveda. In je to zelo pomembno, da je v tem centru tudi dom starejših Dobrovnik po zaslugi ministrstva in tudi doma Rakičan. Parcelo na lokaciji nekdanjega vrtca v Dobravniku v velikosti dobrih 4000 kvadratnih metrov, na kateri bo stal dom starejših, v velikosti okrog 2600 kvadratnih metrov, si je po podpisu pogodbe ogledal minister Maljavac, ki je med drugim komentiral tudi zakon o dolgotrajni oskrbi, na katerega smo po njegovih besedah čakali več kot 20 let. Tem tednom so se začele izdajati odločbe za oskrbovalce družinskega člana. Verjamem, da bo letos teh odločb vsaj 1000, to pomeni, da bo 1000 novih uporabnikov dolgotrajne oskrbe, ki do zdaj niso imeli te možnosti, torej postavljamo prvi temelj, ostali sledijo drugo leto in verjamem, da bo dolgoročno to prineslo spremembo v skrbi za starejše, je pa to dolgotrajen proces. Govorimo o novem stebru socialne države, po vsem novih storitvah. Veseli me, da ima podporo širšo, da delamo vsi intenzivno, bo pa verjetno še tudi kakšen zaplet, ampak verjamem, da ga bomo skupaj uspešno rešili. Dodajmo še, da po besedah direktorja Hoblaje trenutno čakajo na dokončanje projektne dokumentacije za izvedbo gradnje doma starejših v Dobravniku. Sledil bo izbor izvajalca del in predvidoma jeseni začetek le-teh.